Ja, lep pozdrav. Se oproščam, če ne bom razločen govoril, ker imam granulom namreč, ampak bom se potrudil, da bom spelil tole predavanje, ki sem mu dal naslov Na znanosti temelječa regulacija medicinske konoplje. Kaj želim povedati? Ne? Želim povedati, da raziskovalci nasprotujemo lažnim trditvam o konoplji. Zato, ker žal je javni diskurs poln lažnih trditev, ki ne temelijo na dokazih, ki ne temelijo na znanstvenih izsledkih. Glede na to, da politične odločitve upoštevajo medijska poročila in javnost, ki pač razmišlja in spoštuje trditve, takšne in drugačne, te dokazi lahko, če ne slonijo na znanosti, če ne slonijo na izsledkih, lahko predstavljajo nevarnost, da bomo na njih, če bo jo napačno interpretirani, tudi imeli napačno politiko, napačne in škodljive odločitve. O tem, da so raziskave na področju konoplje politizirane, zlasti epidemiologija, to se pravi spremljanje problematike ali pa izzivov konoplje in nadzor nad konopljo, je pisal že profesor Lev Milčinski že leta 1983, ki je govoril, da je raziskovanje konoplje, da se ga malo kdo loteva brez slehernih predsodkov in da vplivi teh predsodkov sežejo ne kot navadno na končno razlago interpretacijo izsledkov, ampak se pokaže že pri zbiranju dejstev. Tisti, ki ste brali knjige o zgodovini prepovedi konoplje, veste, da je ta prepoved se začela v prejšnjem stoletju, v 30-ih letih in da je zdaj tega že 80 let in da je pravzaprav cela prohibicija polna zanikanja znanosti. Človek, ki mu pripisujejo, da je pravzaprav začetnik te prohibicije in vojne proti konoplji, je bil Harry Anslinger, politik in policaj, ki je dolga leta v Ameriki vodil oddelek za narkotike in ki je učil, da je konoplja droga, ki je vzrok norosti, kriminala, smrti, droga, ki povzroča največ nasilja v zgodovini človeštva. Temu so pač pritegnili različni industrialci z različnimi interesi in mediji in Amerika je to prohibicijo potem izvozila po celemu svetu in različni elementi prohibicije so prisotni še danes, kot jih na primer najdete v teli knjigi Dimna zavesa, kaj želi industrija marihuane skriti pred vami, ki je pravzaprav nekje nadaljuje to poslanstvo Harry Anslingera na področju prohibicije. Čeprav je v njej tudi korektno sporočilo, da se moramo na področju širjanja industrije konoplje varovati komercializacije v tem smislu, kot jo poznamo za alkohol in tobak, ampak to je seveda javno dobro, koristno, ampak žal je knjiga polna napačnih zavajajočih trditev o konoplji, s katerimi hoče avtor, ki je en vodilnih prohibicionistov v Ameriki, pač zaustaviti legalizacijo in regulacijo konoplje za namene v medicini. Zdaj,
zbral sem nekaj takšnih trditev, da bi nekje bolj nazorno prikazal pač to manipulacijo, ki se skriva znotraj teh trditev. Naprimer, trditev, da konoplja povzroča hudo odvisnost. Ne, kakšni so res znanstveni dokazi? Ne? Konoplja je bila tudi pri nas vse do leta 2017 v skupini 1, to so, kjer so zbrane nekatere, ne, nekatere psihoaktivne snovi in rastline, ki so zelo nevarne za zdravje ljudi in ki nimajo medicinske uporabe. No, potem leta 2017 smo jo premaknili v skupino 2, kjer so rastline in substance, ki naj bi bile zelo nevarne za zdravje in se lahko uporabljajo v medicini. Naš inštitut, mednarodni inštitut IKANA, ki je nastal ravno zaradi tega, da smo lahko neodvisno nasprotovali lažnim trditvam o konoplji med drugim, je seveda nasprotoval takšni prerazporeditvi, ker smo smatrali, da konoplja sodi v razred prepovedanih drog 3 ali pa da sploh ne sodi v doben razred prepovedanih drog. Zakaj? Zato, ker je znanost pokazala do sedaj, da so koristi uporabe konoplje v medicini veliko večje, kakor dejanska tveganja, ki jih uporaba teh drog sabo prinaša. No in če pogledate ta graf, na katerem so prikazane, kakšne so dejanske možnosti, da je nekdo, ki uporablja neko psihoaktivno snov, da postane odvisen. Za konopljo je to 9%, za opioide 23%, za alkohol 22%, za tobak najvišji procent 67% in 20% oziroma 21% za kokain. To se pravi, konoplja sodi v relativno med droge, ne, ni samo zdravilo, je tudi droga, ampak je zelo malo zasvoljiva. No, druga trditev je, na primer, ki jo pogosto srečamo v javnosti, pa tudi v strokovnih pisarnah, žal, in nasrečanih v državnem zboru, ker že leta in leta nasprotujemo lažnim trditvam v konoplji, ker te lažne trditve so vedno osnova zavrnitvi napredka na tem področju, ki bi prinesel ustrezno regulacijo konoplje za medicinske potrebe. No, tudi te trditve, da konoplja povzroča negativne kognitivne učinke, da povzroča psihoze, nimajo močno znanstveno podporo. Ta znanstvena podpora je zelo, zelo šibka. Imamo raziskave, ki so to dokazale in imamo raziskave, ki so temu nasprotovale in so to zavrnile. Konoplja gotovo ima pri akutni intoksikaciji ima vplive na kognitivno funkcijo. Ampak te vplivi niso irreverzibilni in niso dolgoročni. Tudi vzročne povezave med konopljo in skizofrenijo ni, med psihozami, gre za zamenjavo med korelacijo in vzročnostjo, ki jo potem nekateri pač stalno ponavljajo in s tem nekje ovirajo razvoj na tem področju. Gotovo so potrebne raziskave o vplivu zlasti na mladostniške možgane, ampak trditve, pri teh trditvah je treba biti zelo previden. No, tretja trditev, ki zavira tudi raziskovalen razvoj na področju konoplje, je ta, da bo regulacija in da bo legalizacija in regulacija konoplje zvišala uporabo konoplje med mladostniki. V državah, ki imajo že 10 let izkušnje z legalizacijo in regulacijo konoplje, se to ni zgodilo in danes v
znanstveni literaturi velja, da legalizacija in regulacija konoplje tako v medicinske namene, pa tudi celo za odrasle, ne zviša uporabo konoplje med mladostniki. Še več, tudi zmanjšanja zaznava tveganja uporabe konoplje, ne spremlja povečano uživanje konoplje med mladostniki. No, s tem uvodom bom zaključil to skrb samostojnih avtonomnih raziskovalcev za politizacijo javnega zdravja. Govorimo o temu neznosno škodljivem fenomenu prebiranja in zamolčanja dokazov. Angleži to imenujejo cherry picking. Tisti, ki ste raziskovalci, veste, kaj to pomeni. Skratka, večina teh trditev je sloni na izbranih raziskavah in zamolčanih drugih raziskavah, ki so ugotovile raziskale drugače. No, tale publikacija je publikacija Ameriške akademije za znanost, tehnologijo in medicino. Nastala je leta 2017 in je pravzaprav to še vedno tista ključno sporočilo, ki ga imamo raziskovalci na tem področju, čeprav je že malo zastarela iz leta 2017, ampak še vedno velja, zato ker je bila tako obsežna. Zakaj je šlo? V bistvu je 16 ključnih svetovnih raziskovalcev iz različnih medicinskih področij je ovrednotilo dejansko najprej učinkovitost oziroma neučinkovitost konoplje v medicini, potem pa še stranske učinke oziroma negativne učinke vplive na zdravje ljudi. Kaj je bila novost tega pristopa in tega obsežnega dela? Oni so pregledali več kot 10.000 publikacij, predvsem preglednih študij, natančneje poglobljeno so pa študirali primarne raziskave in naredili so zaključke, 100 zaključkov so pripravili, ampak ta dodana vrednost te publikacije in te skupine je bila, da so pravzaprav razvili standardiziran jezik, s katerim so razvili, ocenili težo dokazov. Ne. Začeli so prvič, ko so ocenjevali različne raziskave, različne izsledke, so govorili, kateri so trdni, zanesljivi, prepričljivi dokazi, kateri so zmerni, mehkejši dokazi in kateri so omejeni dokazi in kdaj ni bilo nič dokazov. Zdaj, v podrobnosti tega ne bom šel. Dejstvo je, da imamo na področju rabe konoplje v medicini že kar neki trdnih, zanesljivih dokazov. Imamo tudi zmerne dokaze in imamo manj zanesljive dokaze. Kar še ne pomeni, da konoplja ni učinkovita za te indikacije, ki jih lahko preberete na zbrani tabeli, ki je novejša, ki že upošteva nekatere novejše dokaze, ki so se nabrali od leta 2017, ko je bilo to poročilo pripravljeno. Ne. Nedvomno je to živa znanost, nedvomno je potreben dialog na tem in nedvomno je treba nadaljevati z raziskavami. Izhodišču za razpravo oziroma ob koncu tega mojega prispevka bi rad povedal, ne, da v Sloveniji raziskave o zdravilih na osnovi konoplje, o medicinski konoplji in o CBD izdelkih niso do sedaj bile deležne neke neposredne podpore v okviru sedanjih raziskovalnih programov.
Zato tudi ni na voljo dovolj zanesljivih informacij, ne za zdravnike, ne za bolnike, ne za medije, ne za politike, da bi za neko zanesljivostjo trdili in širili takšne in drugačne govorice. Seveda se lažne trditve pojavljajo tako na strani tistih, ki zagovarjajo prohibicijo, pa tudi na strani tistih, ki si želijo legalizirati konopljo samo zaradi profitov, zaradi pretiranih profitov. Bistvo je, da še vedno nimamo pravne opredelitve pojma medicinske konoplje in CBD izdelkov. To, čeprav so oboje je zelo popularno med ljudmi in imamo določene raziskave, koliko ljudi posega po teh izdelkih in po medicinski konoplji, nimamo pa ustrezne regulacije, ustrezne pravne ureditve. Predpisovanje slovenskega standardiziranega ekstrakta cveta konoplje in fitokanabinoidov in samih cvetov v Sloveniji še ni zaživelo, še ni vpeljano. Razlog je predvsem v politizaciji področja, pa tudi, da nismo nikoli pravzaprav zaključili sistematično izobraževanje zdravstvenih delavcev na tem področju in zato večina zdravstvenih delavcev, zdravnikov in drugih, ki so že tako ali tako preobremenjeni, si ne želijo nalagati pač nekega novega, zahtevnega, kompleksnega področja. Naj končam s tem pozivom, da moramo ustvariti pogoje za avtonomno, strokovno in neodvisno usmerjanje, vrednotenje ter spremljanje raziskovalnih in razvojnih dejavnosti na področju konoplje in kanabinoidov. V Evropi, ki nekje zaostaja, precej zaostaja za nekaterimi drugimi državami, zlasti v ameriškimi in Kanado, imamo že od leta 2019 resolucijo Evropskega parlamenta o uporabi konoplje v zdravstvene namene. V tej resoluciji Evropski parlament poziva Evropsko komisijo in vlade držav članic naj več vlagajo v raziskovalno dejavnost, kajti le znanost, le raziskave nas bojo pač obvarovale pred lažnimi trditvami o konoplji, pred dezinformacijami in pravzaprav pred stagnacijo, pred capljanjem na mrtvi točki. Bolniki čakajo, konoplja ima nedvomno močne, lahko terapevtske potenciale, marsikje, tudi v onkologiji, na področju zdravljenja bolečin, na področju zdravljenja epilepsije, pa tudi manj težkih depresije, anksioznosti, pa tudi manj težkih motenj, kot so nespečnost in podobno. Pač ljudje so po javnomnenjskih anketah že se odločili, so že leta in leta preizkušajo različne izdelke iz konoplje, jih uporabljajo, CBD izdelke, vsi poznate, da je tudi v Sloveniji polno trgovin s CBD izdelki, pa pravzaprav delujejo nekje v sivi coni, če se policija, če se represivni organ odloči, jih lahko čez noč zapre in uniči pač neko začetek, neko ponudbo, ki je lahko, če je urejena, če je uregulirana, ljudem zelo koristna. No, decembra, ravno zdaj, pred tremi dnevi, je tudi ameriški predsednik Biden podpisal zakon o razširitvi raziskav na področju medicinske konoplje in kanabidiola. Ugotovili so pač, da lahko razne zagate, razne težave na tem področju, ki zavirajo, ki ovirajo razvoj, rešijo samo z vlaganjem v raziskave in oni so se odločili, da bodo pravzaprav raziskovalno dejavnost spravili v zakon. To je pravzaprav drugi zakon, ki je poleg tega zakona o prepovedanih drogah, ki se ukvarja s konopljo. No,
kaj je treba narediti, depolitizirati je treba epidemiologijo konoplje, pač monopol na tem imasta Nacionalni inštitut za javno zdravje in Ministrstvo za zdravje, ki pač producirata ves čas določene podatke, ki pa so, kot sem prej prikazal, ki so cherry picking podatki, zamolčani podatki, selekcionirani podatki, pač ne uporabljajo vseh podatkov, ne ukvarjajo se samo z negativnimi učinki, s tveganji, ne ukvarjajo se pa tudi s koristmi, ki jo lahko konoplja pripelje ne samo bolnikom, ampak družbi, gospodarstvu in tako naprej. No, nujno je treba začeti z ustreznim ozaveščanjem in usposabljanjem zdravstvenih delavcev, zdravnikov, predvsem, da bodo tistim bolnikom, ki dejansko že zdaj potrebujejo konopljo in morajo jo kupovati na črnem trgu, da jim bo pač to omogočeno. Hvala lepa, da ste poslušali.